Dragi gledalci in drage gledalke, dober večer. Dobrodošli v oddaji Signal, kjer se bomo posvetili vprašanju pluralnosti medijev v Sloveniji. Mediji igrajo ključno vlogo pri oblikovanju javnega mnenja, nadzoru oblasti ter informiranju državljanov. Zagotovitev raznolikosti in neodvisnosti medijev je temeljnega pomena za delovanje demokracije. V zadnjem času pa se v Sloveniji pojavljajo številna vprašanja in pomisliki glede pluralnosti ter neodvisnosti medijev. V tej epizodi bomo raziskali stanje pluralnosti medijev v Sloveniji, se poglobili v vprašanje o lastništvu medijev ter vplivu politike na medijsko pokritost, ter se vprašali, kakšne posledice ima vse to lahko na demokratično družbo. Nocoj so z nami Peter Jančič, urednik spletnega časopisa ter nekdani urednik Siola, Dela in Večera. Dobar večer. Večer. Uroš Urbanija, nekdani direktor in urednik RTV Slovenija. Dobar večer. Dobar večer. In Matevž Tomšič, predsednik Združenja novinarjev, novinarjev in publicistov. Dobar večer. Lep pozdrav. Vsi trije ste poznavalci medijske krajine in imam vprašanje za vse tri. Kako bi ocenili nagnjenost slovenskega medijskega prostora? Začnemo z vami, gospod Jančič. Nagnjenost? Najbolj preprosto je reči, da v slovenskem medijskem prostoru je vsa pluralnost v tem, da časopisi, ki so vlasti ali pa tudi mediji, drugi, ki so na levi strani, še občasno poročajo o športu in šahu. Takšen je položaj. Zdaj, če pogledamo Tisk, imamo največje podjetje, ki je v lasti Kolektorja, ki ga vodi gospod Stojan Petrič, ki je bil nekoč Foruma 21. Kupil je to tudi kot neke vrste reklamni projekt, zato da je dobil posel za drugi tir, ki je vreden milijardo. Celo to medijsko podjetje pa je od gospoda Zorka iz SD-ja, ki je pozneje prevzel 2TDK, dobil za 7 milijonov, da niso kupili tujci. Ne. Potem, če pogledamo drugo veliko podjetje, medijsko, tudi časopisno, gospoda Martina Odlaska, tam so glavne zvezde, novinarji iz Necenzurirano, za katere je znano, da jih je v preteklosti skozi sporedna podjetja plačeval Robert Golob, pa današnji finančni minister, preko svojih podjetij, ne, da so to prikrivali, še danes nočejo pojasniti. Tudi vidimo, ne, da gre za propagandno poročanje in medij, ki se s tem tudi postavlja, ne, ki je reklamno to objavljal v času predvolilno, ko pa je jasno, kam spada. Ne, tam je danes tudi Večer. Za Dnevnik to nikoli ni bilo sporno, da sodi na levo, ne, da njegov lastnik je bil tudi politik nekoč v LDS-u, če gremo bolj nazaj. Ne, po drugi strani pa tudi smo lahko brali zgodbe zadnja leta, ko gre za recimo Pop TV, ki je največja, najbolj gledana televizija, da je v času vlade Mira Cerarja se je za 10-krat povečalo financiranje iz Telekoma, nenadoma, brez vsake pametne utemeljitve. To je bilo potem v času prejšnje vlade ukinjeno, sprožen nek sodni spor, ampak potem, ko se prišlo do političnih menjav, so se ti spori nenadoma ustavili. Ne. In smo lahko pa brali o tem, kako se je sedanji premier z predstavniki češkega podjetja, ki je lastnik Pop TV-ja, dobil in tega ni prijavil KPK-ju, kot recimo prejšnji premier Janez Janša, ne, rekel je, da to ni lobističen stik. Malo zatem pa smo zvedeli, da je to podjetje med tistimi, ki so kupovali športno loterijo, kar je neko zlato jajce. Potem sicer posla ni bilo, zato ker so športne pa invalidske organizacije naredile skupaj z opozicijo velik revolt, ker bi s tem lahko potencialno izgubili dosti denarja, ker je pač tudi te igre na srečo so namenjene, da se spodbujanje športa in invalidov, in to Slovenci dosti damo, na to je stvar padla voda. Ampak to dosti pokaže teh ozadjih. Se pa sve, če pogledate, ne, kaj pa je glavni, kaj pa je bilo pogosto medij, ki ga je citiral Pop TV, ne, tudi na svojem spletnem portalu, Necenzurirano. Ne. To je sprej, ne, neka skupina, ki jo je plačeval Golob in ki je povrhu vsega večino novinarjev tam zaposlil. Ne. Šefica Ukoma, vladnega urada za informiranje, je soproga od gospoda Cirmana, glavna sekretarka Gibanja Svobode, ne, gospa Vesna Vuković, je bila prej tam novinarka. Še eden novinar, ki je v parlamentu dela preiskovalni komisiji, je plačan za to, da pomaga Mojci Pašek Šetin preganja desne medije. Ne. To je ta pluralnost, o kateri govorimo. Ne. Ni je v resnici. Ne. In to je, mislim, da je ena od
večjih napak in zablod, ki se je zgodila državi v času tranzicije, ob tem, da ni poskrbela za dovolj podjetništva, dovolj tovrstnega okolja, da je večina vsega ostala državnega, druge tudi, da so mediji ostali tam, kjer so bliže prejšnjem sistemu, v veliki meri. Vse je nekaj izjem tudi, nekaj pluralnosti je, recimo Nova, ampak je relativno majhna in kot vidimo, kadar je Levica na oblasti, ne pa še nekaj takšnih manjših medijev, ki jih preganjajo na načine, ki so nepredstavljivi za moderne demokratične države. No, ni pa mogoče tako hudo kot v Rusiji. Gospod Urbanija, se strinjate? Ja, mogoče je potreben tudi nek tak zgodovinski obris razvoja medijev v demokratični Sloveniji. Z mojega vidika bi skoraj lahko rekel, da v 90-ih letih, ko se je Slovenija osamosvojila, pravzaprav so bili mediji bolj pluralni. V medijih so delali nazorsko zelo različni novinarji, kot lahko gledamo danes. Spomnite se delo v 90-ih letih kot osrednji medij, pravzaprav tudi neko relativno precej večjo močjo, kot jo imajo danes, pa so bili tam novinarji takšni in drugačni in objavljali prispevke, zaradi česar je bil delo relativno kvaliteten časopis, pa tudi zanimiv za prebrati. Pomeni, dobil si takšna in drugačna stališča. Potem pa se zdi, da se je ta prostor vse bolj in bolj zapiral. In danes, sploh po tem političnem prevzemu nacionalne RTV hiše, je lahko, govorimo kar o zatonu ali koncu, pluralnega medijskega prostora v Sloveniji, sploh pa pluralnih medijih. Ne. S podarkom še enkrat, RTV kot nacionalna medijska hiša, tudi tista hiša, ki ima pravzaprav največ denarja za delovanje, bi morala biti tudi najbolj pluralna. Torej, medijsko, torej znotraj nje bi morali delovati novinarji takšnih in drugačnih pogledov. Vsi bi morali pravzaprav imeti možnost prisostovati v tem javnem diskurzu. Ampak kot smo videli že z samim izborom sveta RTV, se je to popolnoma zaprlo. Sedanji svet je morda celo bolj nedemokratičen, kot so bili verjetno družbene politične organizacije v preteklem sistemu. Naj tukaj upozorim, vse praktično, kar sprejmejo, vse odločitve so sprejete soglasno znotraj sveta RTV Slovenije, kar je absurd sam po sebi. Namreč svet bi moral biti tisti, ki odslikava pestrost slovenske družbe kot takšne. Tako da, če danes govorimo o pluralnosti, verjetno so najbolj pluralni družbeni mediji, Twitter oziroma sedaj X, kjer se krešejo takšna in drugačna mnenja in kjer pravzaprav še poteka neka javna debata. Včasih sicer tudi preko mej, bi rekel, nekega normalne argumentirane razprave. Ampak vseeno, bolje, da neka razprava, različni pogledi obstajajo, se soočajo, kot pa to, kar se nam dogaja tudi na RTV, da se ta prostor praktično popolnoma zapira. Gospod Tomšič, pa vaš pogled na pluralnost medijev v Sloveniji? Oziroma bolje rečeno nepluralnost, oziroma odsotnost ali pa vsaj veliko pomankanje pluralizma. Ne. Jaz bi tukaj seveda, ja, s tem, da pač je medijski prostor v nekem, če gledamo politično ali pa nazorsko, ne, izjemno, kako bi rekel, monoton, ne, zelo enobarven, ne, mislim, da to lahko ugotovi vsak, ki slovenske medije recimo spremlja en teden, ne, pa mu to dost hitro lahko postane jasno. Je pa seveda ta monotonost, ne, monopoliziranost, bi lahko rekel, kar medijskega prostora povezana z nekimi širšimi procesi, ne, v slovenski družbi, za nekimi širšimi značilnostmi slovenske tranzicije, ne, ki se pravi načina, kako se je ta prehod iz bivšega enopartijskega sistema z takvano dogovorno ekonomijo, ne, skratka, kjer ni bilo ne političnega pluralizma, ne neke svobodne poslovne oziroma podjetniške pobude, ne, v neko normalno sistemsko okolje, ne, z predstavniško demokracijo, se pravi, z političnim pluralizmom, z
z tržno ekonomijo. Ne? Ta prehod je bil zelo specifičen in v marsičem precej deformiran. Ne? Konc koncev tukaj, to, kar je značilno za Slovenijo, in Slovenija se tukaj močno razlikuje glede tega od recimo sorodnih dežel, recimo tega srednjeevropskega prostora, je to, da nekak je tukaj prišlo do zelo visoke stopnje takvane reprodukcije elit, ne? Kar je pomenilo, da večina tistih, ki so bili na ključnih pozicijah ob koncu 80-ih let, so se potem obdržali tudi po prehodu. Ne. Seveda, ja, danes, potem kasneje so tukaj bili njihovi nasledniki, ne, mnogi teh so bili takrat na pozicijah, oziroma večina teh ni več tukaj, ali zaradi čisto bioloških razlogov, ker so prestari, ker so umrli, ne. So pa tukaj njihovi nazorski nasledniki, ali pa so v določenih primerih so direktni biološki nasledniki. Ne. In seveda v medijih ni bilo nič drugače. Ne. In to je seveda povezano. Ta reprodukcija elit se je tudi v medijih zgodila. Ne. Skratka, zelo malo novih medijev se je uveljavilo. Ne. Tudi tisti, ki so nekak na neki točki s te stari mediji dosegli neko pluralnost, ne. Se je tudi potem ta odpravila. Sploh zato, recimo, za temi, kako bi rekel, monopoli tudi na ostalih področjih, recimo v ekonomiji, ne, ko so postali lastniki medijev, tisti, ki so bili dejansko zelo tesno povezani s levo politično opcijo, to, ki je bila dominantna, ne, in to je vse, to je ta takvana reprodukcija teh elit, ne, poslovnih elit, ne, elit na kulturnem področju, pa seveda tudi v medijih. In to nekako je vse med sabo tesno povezano, ne, se pravi, en monopol ali pa nek en oligopol podpira drugega in pa obratno, ne. Se pravi, tukaj imamo neke gospodarske monopole ali pa ne, oligopole, ne, ki pa rabijo tudi to vrstne medije, da to vzdržuje svoje položaje. Imamo ljudi, ki, kot je bil prej naveden primer gospoda Petriča, ki nekako uporablja svoje medije za neke čisto konkretne svoje poslovne interese na drugih področjih, ne na medijskem. Ne. In tukaj glavni izziv je, kako razbiti ta nek začaran krog, ne, teh monopolov, koncentracij lastništva, ne, ki so v medijih, ne, ki so povezani ravno z ravno ostalim dogajanjem na drugih področjih. S povezanost medijev in gospodarstva, medijev in politike in gospodarstva. Ne, skratka, gre za dejansko to vrsta nek krog medsebojne povezanosti. Gospod, sem še nekaj dodal, ker je govor o preteklosti pa danes. Ne, bo zanimivo, seveda javna televizija, državna televizija. Ne, ta so priča bili zdaj, v zadnjih mesecih, ne, vojni revoluciji. In je velika sprememba to v primerjavi s preteklostjo. Ne. Nekoč na začetku tranzicije je ustavno sodišče reklo, da je neustavno, ko je oblast odstavila predčasno Žarka Petana in da se to ne sme, ne, predčasno kar tako odstaviti nekoga, ki je bil ravno imenovan. Ne. Zdaj so ne samo z zakonom v parlamentu predčasno odstavili celotno vodstvo, vse direktorje, programski svet in nastavili nove, ne, svoje politično primernejše, ne, sprej, ko si zamenja oblast, torej se v medijih tudi, tako rekoč postanejo mediji transmisija oblasti, kot je bilo že v preteklosti, ne, to je ena revolucija, ampak zgodilo se je več kot to, ne, zakon je določil te spremembe, potem so pa prišli novi voditelji, novi svet, RTV, ne, in ti so šli del od zakona. Ne samo, ne, da je bil direktor odstavljen, ne, in bi moral biti imenovan nov, ne, po nekem postopku, po zakonu, oni so že prej dodatno odstavili direktorja in predčasno novega imenovali. In potem so isto naredili še pri direktorju televizije. Ne, morali bi z razpisom izbrati novega, se jim ni dalo čakati, so kar odstavili prejšnjega in nastavili novega. Pa smo objavili pa odgovorna urednica, nenadoma odstopi, ker so bili pač veliki pritiski na njo tega novega vodstva, ne, in spet niso imeli niti toliko časa, da bi počakali, da bi bila legalno izvoljena nova urednica, je ena kar kot začasna neka vodja odstavila vse živo, ne, ljudi so celo na urgenco vozili od stiske, ne, ne, pa ste, to je dogajanje, ki je, oprostite, popolnoma neverjetno v nekem mediju in sramota za vsako normalno demokratično državo, ki urejeno posluje. To so tudi kršitve zakonov. V preteklosti so se strahovito zgražali, da bi se naj dogajali, zdaj pa sami počnejo stokrat hujše stvari. Ne? Pa dal bi en tak čist tipičen primer. No? Imamo v času prejšnje vlade nek primer, ko je zgubila položaj direktorica televizije gospa Gorščakova. Ne? In zdaj jo umenjajo, ne, na teh levih medijih, ne, kot primer, da se je že v preteklosti dogajalo to, kar se je danes. To je neprimerljivo.
Ne? Takrat je pač direktor odstavil nižjo direktorico, ne, na čisto enak način, kot je ne, lani novo vodstvo Telekoma odstavilo direktorja Solnit, da je potem so postavili svojega, da je mene odstavil. Ne? To je primerljivo. Ne, no, ne, če je pač to z virmi politično zgodilo, to je res neprijetno. Ampak oni sami in ti, ki so na ta način prišli na pozicije, zdaj govorijo, ne, kako je to ne, tisto takrat strašno. Sami sebe pa ne vidijo. Vse, oni so, isto se dogaja s tem, da je zdaj dosti hujše. Ne. Posledice bojo pa, po mojem, ne, za vse, za celotno skupno slabo. Ne. To je tisto, kar me skrbi. Ne. Pa še to, kar je kolega povedal. Ne samo ustavno sodišče, ne, ki je nekoč pri dosti manjši stvari ustavilo stvari tokrat, pa zato, ker je večino nastavljala levica, pri dosti večji miži, pa se delajo neumne, ne? Tudi novinarji so popolnoma zgubili vse standarde, ne? Ker to je pa zlune razvidno, da gre za zlorabo, ne? Oblasti. Vse na konc koncev so se v tej zlorabi tudi kolegi na televiziji pustili zlorabiti. Ne? In to bo imelo vnaprej posledice. Zdaj, če bo prišlo do menjave oblasti, gledajte, sta samo dve možnosti. Ali bo prišlo do tsunamija, kot je prišlo zdaj, ali bo pa ta javni servis ukinjen. Ker je kot tak, da če je postal strankarski servis, čemu smo zdaj pričali s teh menjavami, ne? Pravno menjavne funkcije več potem tako. To pa je samo ti dve možnosti. Ne? A se bomo zdaj šli, da bo to neke vrste pododelek vlade, ali pa bo ukinjeno. Meni se to zdi slabo. In to ni bilo tisto, kar smo si želeli, ko smo se pogovarjali o nekem javnem servisu na ravni BBC-a ali pa ne, velikih teh evropskih servisov. To, tam se to, kakor jaz vem, na tak način jaz še nisem slišal. No, ne samo, da bi ne, eno revolucijo zakonom naredili, ki je neverjetno, da bi boljše šli bistveno dlje, kot ta neustaven zakon šel, ne, ki se ga ustavno sodišče ni upa razveljavil. Mislim, če tukaj mogoče samo dodam, ne, te primerjave odstavljati, eno stvar je na ravni direktorjev, pa še tukaj, ne, nekdanjega vedi generalnega direktorja, pravzaprav so odstavili dobesedno 10 dni pred iztekom mandata po zakonu, ne. Zdaj pa pravijo, da njih to je dati ključu. In še to z izmišljenimi razlogi. Odstavljali so ga med dopustom, da ne rečem, torej, med v času dopusta so ga iskali z detektivom, potem pa se zgražali, ker ga niso dobili. Mislim, to je res do skrajnosti perverzno. Drugo pa je potem seveda te menjave na mesih voditeljev, urednikov in tako naprej. Ne? Kakorkoli poskušajo sedaj post festum obrazložiti svoje odločitelje, se vedno znova zapletajo. Ne? Po eni strani pravijo, ja, odstavljali smo prišleke, ampak med, ne vem, voditelj oddaje Arena ni bil prišlek, je dolgoletni sodelavc Televizije Slovenija ali pa argumenti, češ, celo učitek, da je eden izmed voditeljev prišel z Nove 24, da je to nek učitek, ampak potem na drugi strani imamo tudi voditeljico, ki je prišla recimo s Planet TV in tako naprej. Skratka, vedno znova se zgubljajo v teh argumentih in sami sebi nasprotujejo. Po drugi strani pa pogledajte sistem, kako je pravzaprav, kako so te menjave ali pa zamenjave potekale v času mojega mandata ali pa danes. Ko sem jaz prevzel Televizijo Slovenija, so imeli v oddaji Odmevi 3 voditelje. Nobenega nismo zamenjali, nobenega odstavili, če tudi bi mogoče bili kakšni argumenti, da to celo naredimo. Ampak prav zaradi tega, ker sem si želel, da televizija postaja pluralna, da tako novinari kot tudi slovenska javnost začuti to nujno potrebnost po dialogu. Torej, smo si različni, ne strinjamo se v marsikateri zadevi, ampak to ne pomeni, da zato, ker sem jaz direktor ali pa zato, ker sem odgovorni urednik ali karkoli, da te lahko avtomatsko odstavim. Moj koncept, moja ideja je bila samo odpirati prostor, razširiti torej različne poglede in ekipo Odmevov smo samo razširili, nobenega nismo zamenjali, ravno tako tudi pri osrednji oddaji Dnevnik se je ta ekipa samo razširila in postala v bistvu mnenjsko malce bolj pluralna, različna. Sedaj gre seveda trend ravno nasprotno smer, torej popolnoma zapirati, odstraniti vse
Torej, brez argumenta, ali si dober, ali si slab, ali so strokovni razlogi za to, da ostaneš ali ne ostaneš, pač prišel si v zadnjem letu, si zasedel to funkcijo, menda je celo odgovorna urednica tudi povedala posameznim voditeljem, ne, ste dobri, dobro ste peljali zadeve, samo prišli ste v napačen času. To, temu pa se reče čistka. In sam sem že enkrat v eni vdaji omenil, da dobro, da smo del EU-ja vseeno, ker če ne se bojim, da s tem sovraštvom bi bili lahko zelo podobni Ruandi in genocidu, ki se je dogajal tam v 90-ih letih. Gospod Tomšič. No, že to sama ta izraz prišleki, ki ga je ena od teh najbolj glasnih političnih aktivistk na TV Slovenije uporabila, je sam po sebi zelo povedan. Ne? To da, nekako nakazuje na to, da ti ljudje imajo ta medij dejansko za nekakšen svoj feud. Ne? Da to je nekaj, kar njim pripada. Ne? Se pravi, oni so nekako, če so ti prišleki, ki so prišli, so kaj, potem so oni nekakšni domačini, ali domorodci, ali avtohtoni, ali kakorkoli že. Ne? Tukaj se nekako uporablja nek diskurs, ki ga levičarski krogi pri nas pripisujejo recimo določenim, recimo, bolj radikalnim desničarjem, ne, ki jih označujejo recimo za ksenofobe, ne, tisti, ki so recimo naperjeni proti tujcem, proti priseljevanju in podobnem. Ne. To levičari zelo radi govorijo, ne, ja, da to tisti, ki so proti temu, da bi se meje preveč odprle, ne, da so ksenofobi, da nekak se na te begunce, prebežnike, migrante, kakorkoli mi rečemo, da, ja, da se nekak zviška gleda na to. Ne. Tukaj imamo ravno tak na delu tak tipičen ksenofobičen diskurs, ne, teh deklariranih levičarjev, ne, ki za povrh mislijo, da dejansko njim nek medij, ki je javen medij, ne, ki ga plačujemo vsi državljani, ki imamo električne priključke, da jim to pripada, ne, da so oni edino oni upravičeni. In to je pa neka mentaliteta, ki usodi v ene druge čase. Ne. Tukaj bi lahko rekli, da gre za neko zelo značilno bolševiško mentaliteto, ne, ki je značilna za te kroge. Ne. Se pravi, da tukaj imamo pravico biti samo mi, samo naše ideje so prave. Samo mi imamo pravico, ne, da širimo svojo propagando, vsi ostali so pa tukaj moteči, so tujki in jih je treba eliminirati. Jaz bi še eno dimenzijo opozoril, ki je zbavila, pa je tudi zelo povezana z dogodkom tega tedna. Ne. Lani, ko je nova oblast na hitro spreminjala zakon o RTV, kar se ne dela pogosto, ne, to je pomembna stvar. Ne. Takrat sem jaz opozoril, pa še več drugih v Sloveniji, ne, da je ni glavni problem javne RTV kadri. Kdo vodijo, so to levi ali desni, ne? Ta sprememba je zgolj v kadrih bila, ne? Sam pač, da nastavijo taj nova vlada svoje. Ne? Vse to smo vsi razumeli, nič drugega ne sebuje, ne? Pa kup problemov strukturnih, finančnih, vemo, da je Eutelsat, ko smo pred 15 leti prodali, pač, ko sem jaz bil še v svetu RTV, ki ga vodil Janez Kočančič, ne? Bil zlato jajce, ki je zdaj izčrpan, to je zginja, ne? S tem se je dolgo financiralo, ne? Bo je resne težave, ta monstrum iz časa prejšnjega režima je ostal ne transformiran za moderne čase, ne? Ko večina ljudi gleda Pop TV, ne več ne RTV Slo, ne? Tudi radi ske postaje, druge so se ukrepile. Ne? In takrat se je vlast trajala, da ni drugih težav, da je edin problem so to, da oni morajo svoje ljudi nastaviti. Ne? Ta teden smo poslušali novo vodstvo, ki je povedalo, da so strašni finančni problemi in da je vsega krivo prejšnjo vodstvo. To je pa dvojni samomor, ki so ga naredili. Ne? Kaj so pa povedali celotni slovenski javnosti? Da strukturno in sicer na televiziji ni nobenih problemov. Ne? Prispevek, financiranje, vse je super. To je odlično. Problem je sam prejšnje vodstvo. Gledajte, zdaj so jih zamenjali, zdaj imamo novo vodstvo, da ne jamrajo, ne, zdaj delajo naprej, vse problemi so rešeni. Ne? To je neodgovorno, ne? Ker ni res. Ne? Javni servis je, danes ima probleme. Ne? In bi bilo treba nekaj narediti. Če oni ne vidijo problemov, če mislijo, da je edin problem kadrovski, ne? Potem pač to je na koncu, ne? Na tak način ne bodo pripeljali javnega servisa naprej. Ne? Se bojim, da imamo podobne težave tudi na ravni države. Ne? Da eni mislijo, da že samo s tem, da se je zamenjala vlada, ne, da so vsi problemi rešeni, pa niso. Ne. Mislim, če mogoče še to dan, ko je bila ravno danes novinarska konferenca, nove uprave, pa je na neke momente novinarska konferenca prav bizarno izpadla. Novi predsednik uprave pravzaprav je začel z lažjo, da je ob nastopu moral udreti v pisarno nekdanjega vedi generalnega direktorja. Najprej ne upozorim, vedi generalnega direktorja je bil tedaj na bolniški. To je ena stvar, druga stvar, nadomeščal sem ga jaz.
In tudi jaz nisem imel nikoli ključev od pisarne vede generalnega direktorja. Tuče je imela poslovna sekretarka in je pač vedno odklenila, ko sem prišel jaz, in predstavljam si, da je odklenila tudi, ko je prišel gospod Martič. Tako da je to ena taka eklatantna laž, češ udarali smo mogli smo udreti v pisarno. Druga stvar, ki je bila tudi, ki je tudi evidentna laž, predsednik uprave se je pritoževal, mislim, ni bila laž, ampak na moje začudenje, kako da ne razume dela uprave ali pa tudi generalnega direktorja, pritoževal se je, da ga je na mizi čakalo nekaj 100 nepodpisanih računov, mislim, da 300 ali nekaj tazga, pogodb in tako naprej. Ja, jaz, ki sem jih podpisoval, sem namensko stvari, ki so bile sporne, ali ki so presegale določen vsote. Vem, da sem dobil tudi teden dni pred prevzemom za podpisati, ne vem, nove pogodbe za 100 000 evrov. In sem rekel, ne, to so preveč velike vsote, o tem se mora odločati nova uprava, ker, če bi jaz to podpisal, bi bil takoj očitek, češ, tik pred prihodom nove uprave sem podpisoval še pogodbe za 100 000 in več evrov. Torej, neka, bi rekel, taka bizarna situacija, namesto da bi cenil to, da smo mu prepustili v odločenje določene stvari, ki so, pri katerih se lahko odločiš ja ali pa ne, je to problematiziral. In ob tem ne povem, seveda, da generalni direktor dobi na dnevni ravni mogoče nekaj 100 stvari zapodpisati, tako da bi karkoli zaostajalo, je nemogoče. Pa mogoče tudi take stvari kadrovske, da še to tudi upozorim, ko je bilo danes na novinarski konferenci, glede podpisovanja pogodb po več opravilnosti, to na RTV je zelo tak priljubljen ukrep, če kdorkoli dela karkoli, ki je izven njegove pogodbe, se mu doda nekaj plačnih razredov, tako imenovane več opravilnosti. Sam sem to tudi izpostavil pred svetom RTV in ko sem nadomečal generalnega direktora in sem rekel, lejte, prosim, če svet, glede na to, da sem v vlogi VD-ja, če lahko sprejmemo odločitev, ali podpišemo te stvari ali ne. Ali podpišemo tudi pogodbe za delo doma ali prepustimo novemu vodstvu. Lahko pa svet sprejme zadeve, pa jih potem mi podpišemo. Eden izmed predlogov je tudi bil, da predsednik sveta da parafo na vsak dokument, preden ga jaz dokončno podpišem. Vse stvari so gladko zavrnili. Skratka, po eni strani so trdili, podpisujete stvari, po drugi strani pa potem pride do predsednika uprave, ki pravi, zakaj niste vsega tega podpisali. Zelo konfuzna situacija, očitno novo vodstvo pravzaprav ne ve dobro, kaj pomeni biti predsednik uprave, kaj pomeni voditi televizijo. Namreč voditi televizijo, voditi RTV ne pomeni samo kadrovske čistke. To je mogoče še sicer najbolj umazan del, ki so ga upravili, ampak najhitreje upravljati, potem pa se začnejo resni problemi, s katerimi se morala televizija ukvarjati. In seveda tudi danes vso krivdo na prejšnje vodstvo razlagati, ko vemo, da je prispevk že več kot 10 let praktično nespremenjen ob inflaciji, ob rasti plač in tako naprej. In so se te finančne težave... Sebe spremenili, pa niso niti probali zadnje leta, jih to ni zanimalo, zazemali so se zgolj za kadrovske menjave, da je nepotrebno zdaj protestirati. Ne? Zakon se je spreminjal pred enim letom, če bi hteli spremeniti prispevek, ki je takrat bila priložnost. Tudi zdaj reč, da je to problem. Ja, čakajte, kaj ste pa lani počeli? Tile, ki zdaj vladajo, ti nisi nič kriv tukaj. Ne? In zdaj v resnici kaj počnejo, ne? S temi burkami, ki jih gledamo, kako so vse prejšnji krivi, pa ne vem kdo, v resnici samo pritiskajo na vlado, da bi povišala prispevek in jim dala dodaten denar iz državnega proračuna. Vlada ima pa zdaj velike težave, ker se je pokazalo, da je BDP rastel predvsem manj, kot so mislili, bile so hude poplave in morajo varčevati. In ljudje so že tak besni zaradi tega, ker so napovedali cel kup novih prispevkov. Od solidarnostnega do tistega za starejše, ne, ker mislijo milijardo zbrati. In ne, bo težko, vladi bo težko, ker bo zgubila popularnost. Ne, še posebej, ker pa povrh vsega ta televizija v glavnem počne tudi s takšnimi nastopi stvari, ki niso ravno v prid neki pametni politiki. Ne. Gospod Tomšič, kako pa ocenjujete izobraževanje novih novinarjev? So to nepristranski kadri,
ki se potem, ko se zaposlijo ali na RTV, ki je drugi pritiska na njih, ali že pridejo z določeno politično predispozicijo? No, ko sem prej govoril o monopolih na različnih področjih, ne, seveda je potrebno izpostaviti tudi monopole na izobraževalnem področju. Tudi to področje šolstva, izobraževanja nikakor ni izuzeto, ko govorimo o pomankanju pluralizma. Ne. Tako kot je le tega, kot le tega manjka v medijih, ne, manjka tega tudi na šolskem področju. Ne. Tukaj vemo, mogoče je tukaj ta monopol še večji problem, ne, ker izobraževalni sistem vemo, da tam ima država nekak nadzor oziroma je država ustanovitev velike večine izobraževalnih ustanov, od vrtcev pa do univerz, konec koncev. Ne. Če na vseh teh nivojih je teh zasebnih izobraževalnih ustanov, lahko bi rekli peščica, za par procentov gre tukaj. Ne. In tukaj, in ja, tudi to je seveda problem. Ne. Sploh, če imamo nek izobraževalni sistem, ki je do dobra spolitiziran, ne, ki je bil dolga leta ves čas pod nadzorom ene politične stranke. Recimo, za časa vladavine LDS je bil namreč to pač področje resor izobraževanja edini resor, ki nikoli ni bil na voljo LDS-ovim koalicijskim partnerjem. V vseh ostalih resorjih se je bilo možno pogajati edino o šolskem področju, o resorju ne. Ne, ker tukaj je LDS smatrala, da to je tist ključni resor za, recimo temu, oblikovanje duha, za neko, kako bi rekel, pravilno idejno profiliranje mladih, se pravi teh novih teh državljanov, ki nekako postajajo volivci in ki potem tudi konec koncev s časoma zasedajo neke pomembne funkcije. Ne. In ja, tudi na področju recimo novinarstva ali pa na področju izobraževanja ljudi, ki nekako pripravljajo, ki producirajo medijske vsebine, je dolgo časa veljal monopol. Ne. Obstala samo ena ustanova v slovenskem visokošolskem prostoru, ne, ki pač je recimo temu izobraževala novinarje. Ne, se pravi, tudi, to je bila totalna odsotnost neke pluralnosti. Ne, in to je bil velik problem, ne, kaj konc koncev. Ne, ja, izobraževanje tam je, izobraževanje nikoli ni zgolj izobraževanje, ampak je tudi vsaj do neke mere neko je oblikovanje nekega Weltanschauunga, kot bi temu lahko rekli. Ne. In seveda to izobraževanje je bilo dosti, kako bi rekel, enobarno, da temu tako rečem. Ne. In to seveda je tukaj velik del problema. No, jaz tu ne bi bil toliko pesimist po svojih izkušnjah, ki jih imam tudi z ljudmi. Ne. Da je, eno je, gre za upravljanje medijev, vpliv države, tu dejansko ima levica strahovito prednost. Ne. Ko pa gre za dejansko za ljudi, za novinarje, ki delajo, ne, pa mislim, da so stvari tudi niso tako enoznačne in preproste. Ne? Prvič, v medijih je vendarle nekaj nazorsko-desnih novinarjev, ki se morajo malo bolj skrivati, da ne bi dobili po grdbi, ki pa so izjemno sposobni, ker so se morali dost bolj truditi in mučiti, ne, da so uspeli v medijih, ki so bili vlasti pretežno, pač levice, ne, in obladovanju. Ne? Drugič, ne, kot urednik sam, vem, da sem spoznal vrsto novinarjev, ki so pa nazorsko levičarji, ampak so pa kot novinarji sjajno upravljali svoje delo in so v težave spravili tudi svoje lastne politike. Ker novinar so neko logiko. Ti, ko greš, iščeš resnico in pa si nazorsko levi ali desni, na konc koncev, ne, če si profesionalc, nima dosti zveze. Jaz imam problem s tistimi, ki niso profesionalci, ki so v ozadju, oprostite, plačani, ne. Ampak je pa vseeno v Sloveniji dosti profesionalci. Vse tudi ljudje vidijo zdaj, ko gledajo medije. Ne? Vse so odprte, tudi relevantne in pomembne zgodbe. Tudi zdaj smo videli zadnje tedne, ne, o ministrici Ajanović Hojnik, ne, glede letalskih kart, glede poslov, ki jih je dobilo družinsko podjetje. To so relevantne, pomembne zgodbe, pa tudi konc koncev o nekih nenavadnih, visokih stroških primerovih poletov, ne, ker sem jaz odprl, ampak so potem vsi mediji šli to relativno korektno preverje. Pa zelo previdno. Previdno, ampak vendarle so šli, ni res, ne, da ni vse na tej ravni, vendarle nek profesionalizem znotraj obstaja, ne, ker
To je kot pri zdravnikih. To zdravnik ne more zašuštrati bolnika, ker je to konc sveta za njega, če je vse malo pošten. Tako da nazor tu ni vse. Jaz bi bil previden ne glede na lastnike, pa ko se strinjam celo glede izobraževalnega sistema, še vedno vznoter, vendar je. In to je pomembno. Tu je neka prihodnost in na tem je, mislim, treba krediti. Na sposobnih ljudeh, ki dobro delajo v medijih, novinarjih. Gospod Urbanijak. Ja, mislim, če tukaj se delno strinjam, namreč treba bi bilo pa ločiti, saj na RTV-u, ki sem jo res dobro spoznal v zadnjem letu, med novinarji in aktivisti. Ne? Praktično imaš kar nekaj res dobrih novinarjev, ki upravljajo svoje delo v različnih redakcijah, ne samo v informativnem, ampak tudi v kulturnem, zabavnem in tako naprej, ker je cel sklop pomemben. Imaš pa potem tudi aktiviste, ki smo jih lahko spremljali, njihovo kričanje na cesti pred RTV-em skupaj z ministrico, torej, kjer so praktično padali vsi novinarski standardi. To je problem pravzaprav na RTV-u, znotraj novinarskega ceha, torej na en stran aktivisti, ki pravzaprav sploh niso več novinari, in na drugi strani tisti novinari, ki še trdo delajo. Ko si ravno omenil Tarčo, jaz sem v zadnjem letu večkrat rekel, če bi vsi novinari tako delali, torej trdo delali, pa me ne zanima levo, desno, ali kakor, ker tukaj pravzaprav so bili popolnoma neodvisni v Tarči, ampak če bi toliko delali kot oni, bi seveda bila tudi produkcija, torej odziv javnosti na celotno poročanje RTV precej drugačen. Ker kdor dela, pač se opazi. Kdor ne dela, se mogoče še bolj opazi. To je en vidik, drug vidik je pa to izobraževanje. Ne? Sicer sem tudi sam končal poleg filozofske fakultete tudi novinarstvo na FDV, ampak še enkrat, če se ozrem v moje čase, od 90-ih, je bila tudi katedra za novinarstvo nekoliko bolj pluralna. Spomnimo se novinarsko etiko, nam je predaval pater Edo Kovač. Torej, je šlo za različne poglede. Danes, pogledajte, v zadnjem letu sem se nič koliko krat tudi javno skozi javno debato sporekal s profesorjem Milosavljevičem, ki je dobesedno dnevno manipuliral s podatki o gledanosti televizije Slovenije. V zadnjih 3 mesecih niste več slišali kakršnihkoli polemik glede gledanosti. Te polemike so se dokončno zaključile, ko je svet, nov svet od RTV odprl to temo, ker smo mislili, kaj bo že spet tukaj, kako gledanosti padajo. In se je skazalo seveda, da stvar ni tako grozna. To je prva stvar. Druga zadeva pa je bila celo, da na TV Slovenija 2 smo uspeli doseči rekordne gledanosti v zadnjem letu. Torej, nekatere stvari so padale, na katere smo tudi mi upozarjali. Od dodaje, odmevi naprej in tako dalje. Ne? Kar smo tudi sami vedeli. Ampak profesor Milosavljevič, in sem večkrat rekel, če on predava študentom tako, kot v javnosti razlaga, potem res Bog nam pomaga, kakšni študenti novinarstva prihajajo s FDV v naslednjih letih. Dragi gostje, hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, čas je za kratke oglase. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Signal, kjer smo sredi razprave o pluralnosti medijev v Sloveniji. Dragi gostje, vsi trije ste omenili, da je bila pluralnost medijev nekako večja v 90-ih letih. Ampak potem smo se pridružili in Evropski uniji, zadnja leta samo poslušamo o vladavini prava, o pravni državi, ampak pluralnost medijev se je pa očitno zmanjšala. Kaj se je tukaj zgodilo? Je bil kakšen trenutek poseben, ki je to napovedal, kjer se je to zgodilo, ali se je to dogajalo postopoma in nekako skrito od očeh javnosti? Gospod Jančič. Zapravo je bilo po svojo celo logično politikom, ki so vladali, nikoli ni šlo za pluralnost, ampak za to, da bi se s pomočjo medijev zagotovili, da bi še naprej imeli oblast. Kar je Slovenija, ker imamo proporcionalni sistem z veliko strankami, težko, ne? Ker obstajajo, potekajo vse splošni medsebojni boji. Ne? In je bilo vse skupaj precej konfuzno, da bi pa politiki kdaj sistematično skrbeli za kakovost, pa pluralnost.
medijskega prostora, o tem pa mislim, da govora ni. No. Tudi ustavno sodišče po tisti prvi razsodbi o Žarku Petanu, ki ste jo omenil, je pozneje obupalo, danes je čisto pustilo vse. Ne. Pa še ena dimenzija je, ki kaže, kako velik problem je, ki je pa do zdaj nismo omenjali, ne, ko gre za novinar, jaz jih deloma tudi pohvalo, da so med njimi tudi dobri profesionalci. Ne. Tu problem ni zgolj to, kar sem rekel, da se v ozadju neke skupine novinarjev kdaj plačuje, ampak smo priča tudi res obsežnim kadrovskim prehodom, ne posameznim, ne, novinarjev v direktno politične stranke ali pa v vlado, ko pride do zamenjave oblasti in to v 95% na levi, ne, v vrste in poslancev in PR-ovcev in direktorjev direktoratov in sekretarjev, ne, to je pa najbolj z javne RTV Slovenije, kar je dodatno, ne, ruši to podobo o, kako bi rekel, neutralnosti, ne, in potem celo povezano, ne, nekdani sodelavci, ki so še včeraj skupaj delali, ne, eni so zdaj na vladi, na ministrstvu za kulturo visoko, drugi so na televiziji in zdaj skupaj zganjajo neko kampanjo za to, da bi oni dobili popolno oblast, ne. Ta vtis je zelo slab, ne, in jaz mislim, dolgoročno tudi za politiko, za novinarstvo pa sploh, no. Ampak prav problem pa je to, da dejansko se politika z dilemami, da bi si želela bolj kakovosten, pa bolj pluralni tisk, kot jaz vem, ni ukvarjala. Tudi nobene resne, zadnja taka razprava je bila še v času Drnovška, ki je nekje povedal, da je to res problem. Da je bilo prav, da so mediji pluralni in je celo bil za razpravo o ideji o delitvi javne RTV. Da bi imeli en program, ki bi ga bolj obvladovala levica, pa enega, ki je bolj desnica. Ampak zakaj je to Drnovšek počel? Zato, ker imel sam težave, ker je vedel, da mu vse medije v resnici obvladuje Milan Kučar, ne pa on. Ne? In je htel sam sebi tudi povečati. To, ko je bil, mislim, bil moder mož, gotovo, no, ampak drugo pa je odprl samo razpravo, vedel pa je, da se ne bo ni zgodilo in se tudi ni. Ne. Čigava odgovornost pa je, da skrbi za pluralnost medijev. Je to na politikih, je to na medijih samih, na sodiščih, na javnosti, gospod Rubenija? Lejte, ena stvar je, da demokracija ni kar sama po sebi. Ne? V demokraciji moraš razumeti, da ne moraš imeti vsega. Ne moraš imeti 100% oblasti. Niti na državni ravni, niti v medijih, niti v sodstvu, ker kjerkoli dobi ena skupina 100% nadzor, pravzaprav začne demokracija propadati. Pri nas je samo še v državnem zboru, pravzaprav, kjer neka pluralnost obstaja, kjer je nekaj levih, nekaj desnih. Ne? Na drugi strani, pravzaprav je sodstvo popolnoma zaprt sistem ratov, ne? Kjer je vse več vprašajo o njihovi, torej pogledajte ustavno sodišče. Lep primer, ker ne gre več za sojenje, v sodstvu bi namreč pričakoval, da neka merila in pravila obstajajo. Torej, ne glede na to, a sem lev ali desen sodnik, ne, nazorsko, kakšno je moje nazorsko prepričanje, bi v določenih primerih, enakih, moral enako razsojati. Ne pa ustavno sodišče sprejme v tem konkretnem primeru glede novele zakona o RTV najprej zadržanje same novele, čez 2 meseca se pa na podlagi pritiskov gladko premislijo in odpravijo to zadržanje. In manjšina preglasuje večino, 4 je pred 5. Sodstvo ni več organa, katerega bi se lahko zanesel, ampak sodstvo samo še odslikava politične boje znotraj parlamenta. Torej, to je sistem, ki je odpovedal v veliki meri prav tukaj pri zakonu, v novedi zakona o RTV. No, pritiski so bili hudi, ne? Tudi iz Evropske unije. Se je evropska komisarka prišla na hitro na obisk Jurova k predsedniku ustavnega sodišča slovenskega. Ne? In ona je podpirala to dogajanje, to dvojno revolucijo, ki je očitno sporna. Tukaj je potem tudi vprašanje integritete predsednika ustavnega sodišča, da v tako spornih zadevah sploh sprejema politike na pogovor, ne, ker v bistvu že vides nepristranskosti bi tukaj moral biti. Če govorimo o videzu nepristranskosti pri novinarjih, pri sodnikih in ustavnih sodnikih, bi moral biti še toliko bolj pomembna zadeva. Gospod Tomšič, kako pa je z zaščito novinarjev v Sloveniji?
Ja, tukaj spet govorimo o, moramo imeti v oziru nek širši, širši kontekst. Ne? Če mogoče se zdaj vendarle malo vrnem nazaj, glede tega, zakaj se stanje na področju medijskega pluralizma slabša. Ne? Tukaj imamo določene problematične trende tudi na drugih področjih. Ne? Recimo neka politična, neka politična polarizacija, ne? je tudi danes precej večja, kot je bila recimo v 90-ih letih. Ne. Sploh tukaj, če pogledamo, ne, recimo, kako, kakšne pa sestave izvršne oblasti, ne, takrat smo imeli vendarle neke širše koalicije. Ne. Tudi leva politična opcija, ki je bila takrat dominantna, ne, je vendarle, to je bilo časa pač, vladavine LDS, na čelu za Janezem Drnovškom, se je vendarle prizadevala na res nek ustvariti vtis, ne, da skuša presegati te delitve, ne? Vsaj nek vtis neke odprtosti. Ne? Zato je bo tudi, seveda, tudi Drnovšek govor o potrebi po pluralizmu, ne? Po potrebi po nekih širših debatah. Ne? Tudi konc koncev Drnovšek je v vseh svojih vladah imel tudi kakšno stranko iz drugega političnega pola. Ne? Čeprav je včasih, recimo, tudi morda ne bi potreboval, ne? Ravno zato, da je pa vsaj na vzven naredil nek vtis neke širine, neke sredinskosti. Medtem, ko ta tako ena leva politika danes je povsem drugačna, je izredno radikalna, izjemno omejena, ne? Mislim, bolj agresivna. Ne? In tudi si nekako, če si je Drnovšek, recimo vsaj, ali tudi potem ostali levi politiki, Pahorje, recimo, konc koncev, ne? So si prizadevali vendarle za neko širino, ne, in to se potem tudi v odnosu do medijev konc koncev odražalo. Ne. Tukaj gre so ljudje, ki nekako bolj sledijo neki revolucionarni logiki. Ne. Skratka, pač prigrabiti vso oblast, izločiti vse, ki so nasprotniki, ne, in to na vseh področjih. Ne. Se pravi, tudi na medijskem področju. Ne. In tudi, kar se tiče zaščite novinarjev, ne, tukaj eno je pač to, kar je pro forma, ne, oziroma to, kar je de jure, ne, se pravi, to, kar piše v zakonih, ne, drugo je pa, kaj se dogaja v praksi, ne, neka varovala tukaj sicer obstajajo, ne, ampak če pogledamo samo recimo to, recimo te aktualno kadrovsko čistko na nacionalni radio televiziji, ne, potem ja, vidimo, da ta varovalna varovala kaj dosti tukaj ne zaležejo, ne. Sicer, ne, konc koncev bi pač ja, se vse to ne bi dogajalo, ne. Kar se pa tiče tega, kdo naj zdaj skrbi za pluralnost na medijskem področju, ne, jaz bi rekel, da zagotovo se ne sme tega prepustiti politiki, ne, da bi rekel, da zdaj bo politika poskrbela za to, ne, ta pogled je zelo naivan, ne, nobena politika se tega ne bo želela v resnici, ne. Tako da tukaj je to predvsem odgovornost samih ustvarjalcev medijskih vsebin, tistih, ki jih izobražujejo, konec koncev, ne, skratka, da sledijo neki vrednoti resnicoljubnosti, da se obnašajo profesionalno, ne, predvsem je od njih to. In tukaj seveda, ja, ne, se drži to, kar je Peter rekel, ne, ja, da pač kljub vsemu, ne, obstajajo profesionalci v medijih, ne, ne glede na izobraževanje in ostalo. Ne. Tako kot obstajajo tudi na drugih področjih. Ne, in pač obstajajo tudi na drugi strani pa aktivisti in te aktivisti ne obstajajo samo v medijih, ampak konc koncev tudi v izobraževalnem sistemu, tudi na univerzah obstajajo aktivisti, ne, ki dejansko pod neko krinko strokovnosti širijo neko, recimo, politično propagando, izvajajo neko indoktrinacijo. Ne, in to je problem, ne, da pač nekdo pod krinko recimo nečesa, ne, pač širi neko konkretno agendo. Pač, kar se meni tiče, v aktivizem pač ni nič problematičnega, če je predstavljen kot takšen. Ne. Problem pa je, če se ga ponuja pod krinko recimo ali neke strokovnosti, ali neke neodvisnosti, ali nečesa podobnega. To bi samo pozoril, no, da je dogajanje, vse to, kar smo zdaj videli na javni televiziji, predvsem s temi zadnjimi menjavami, ne, ni bilo najhujši primer v zgodovini, nikakor. Ne. To so sicer nekaj voditeljev, ki so bili pomladitev, osvežitev, po mojem, zamenjali z slabšimi, ampak niso jih podpustili. Ne. Smo bili v preteklosti priča tudi brutalnim čistkam. Ne. Najbolj značilen primer je z gospodom Borutom Meškom, ne, ki ga je, potem ko je Levica prevzela državno STA, ne, postavila svoje ljudi, postavila pač tja svojega direktorja, gospoda Bojana Veselinoviča, ga je ne samo, da ga je zamenil kot odgovornega urednika, ampak ga je potem tudi krivudno odpustil. Nekaj je prvič
kar se mene tiče, ono grozno ravnanje, ne, ker neko vodilno osebo ti ne moreš kar na cesto reči, to noben pamet ne naredi na svetu, ne, ampak je prišlo tudi za političen prikaz, ne, kaj se zgodi tistim, ki niso naši. Ne. In ko gre za ljudi na desni, ne, kar je bil Meško, ne, ni bilo nobene zaščite. Največje medijske organizacije, društvo novinarjev, pa sindikat novinarjev, sta direktno delala proti njemu, zakaj, ker je bil direktor, politično nastavljen, gospod Veselinovič, njihov član. Pa njihov urednik prej na dnevniku, ne, pa na radio Slovenija, ne, z tega levega dela. Ne. To so ti najbolj brutalni primeri, ki kažejo, da zaščita Slovenije slabo deluje. Zdaj sodišče tam ni moglo pač ukrepati, ker je gospod Meško relativno hitro umrl zaradi raka potem. In se na sodišče ni mogel braniti, čeprav sodišča so vse po moji izkušnji poštena in korektna, jaz imam za njimi samo dobre izkušnje. Bila je pa še vrsta primerov, ko so novinari pa dejansko zgubili službe, ne, nekaj predvsem na desnih političnih razlogov, dosti pa z teh ekonomskih razlogov, ne, ko je gospod Petrič pa še kak tajkun prevzel kak medij, je odpustil kup novinarjev, pa zaposlil nekaj dodatnih svojih. Ne. In to so bile pa hude stiske. Zdaj, ker je šlo pa v glavnem za novinarje bolj z leve, so si potem zagotovili karijere in je zdaj nekdanje sodelavce najdem v vseh državnih institucijah kot PR-ovce pa predstavnike za stike z javnostjo, ker tam so pa službe potem dobili. Ne? In zdaj, ok, men to celo koristi, ker lahko mogoče včasih kaj več zvem, kot bi sicer. Ampak kaže pa, da ni položaj tako lep, kot se riše. Ne? Predvsem tem političnem delu je pa včasih do koga se bojim tudi brutalno. No, vse, kolega gospod Urbanija je imel osebno izkušnjo, da je sta lahko tudi sam kaj več poveda. Tam ni bilo nežno. Mislim, direktor Veselinovič, ki je odpuščal tako brutalno Boruta Meška, pravzaprav je šlo za sporočilo tudi vsem ostalim novinarjem, da ne bi kdo slučajno dvignil glave čez to, kar sme. Sicer se mu lahko zgodi isto kot gospodu Mešku. Moramo pa to vedeti, da se on strokovni sodelovec, posebni strokovni komisiji Ministrstva za kulturo, Aste Vrečko, ki odloča o tem, kateri mediji so primerni, pa novinari, da dobijo status družbeno koristnih organizacij ali pa sicer financiranje in seveda tam lahko verjamemo, ravna podobno, kot je ravnal na STA in tu sicer so te komisije na tak način sestavljene. In to kaže neko delovanje države, ki smo ga konec koncev bili priča zadnje čase, ko smo gledali gospo Ajanović Hovnikovo. Ne? Tudi tam ministrica nič ni vedela, z ničemer nič ni imela, ker je spodaj nastavi primerne ljudi, da se primerno odločijo. Te dimenzije dobro vidi. Sicer je pa gospod, kakor vem, zaposlen, saj bil je na občini Kranj, kjer je župan iz vrst SD. No, tam, če vem, vodi občinsko pravo. Ne? In je zdaj pač na neki politični funkciji. Tu je pa ekspert za medije. In to se nobenemu ne zdi nič sporno. Ne? In to mediji niso nič odpirali, pa novinarske organizacije, ne? Da bi bilo tukaj problematičnega, čeprav po mojem, ne, če gledamo vso zgodovino, je to v normalni državi nekaj skos. Ne? Gospod Urbanija, kaj pa lahko povprečen državljan oziroma gledalec naredi za večjo pluralnost medijev? Je neplačevanje RTV prispevka odgovor? Lejte, kar se RTV prispevka tiče, to je zakon. Tako da tukaj kršiti zakon je izjemno pogumno ali pa izjemno predrzno. Skratka, stvari je treba reševati. In lahko dosti stane tistega, ja, ki to poskuši, ker država na koncu zaračuna tudi izterjave pa zamudne obresti. No? Če nisi pravno dobro zaščiten, se lahko slabo konča. No? Tako da, kar pa je možnost, no, neka doprinos, da kljub vsemu sedaj obstajajo neki nišni mediji, manjši mediji in če človek spremlja različne te medije, ki so v veliki meri tudi prosto dostopni, dobi neko sliko, vsaj približno sliko dogajanja. Ne? Kaj mogoče je res, česar ni. Jaz se spomnim, ko sem prihajal na RTV, pa pravzaprav mi je bilo tudi meni neprijetno že v vseh poročilih na dnevniku o meni in ko sem sam spremljal, se težko prepoznaš. In pravzaprav me je bilo recimo v nekem smislu tudi strah, kako me bojo sprejeli ljudje. In potem, ko so me začeli čez mesec, dva meseca pozneje spraševati, kako je, ne, sem rekel, mrzkomu tako zasebno bolje, da ne gledaš dnevnika, ker tudi jaz sem spremljal dnevnik, spremljal to, kar so meni pisali, pa se je skazali, da nič od tega ni res. Z ljudmi, s katerimi delam na televiziji Slovenija,
pravzaprav zelo dobro delamo. Jaz sem imel kolegi direktora televizije, ki je sestavljen iz 25 vodilnih delavcev televizije Slovenije. Z vsemi smo zelo, zelo dobro in profesionalno, strokovno delali. Sprejemali same strokovne odločitve. Nikoli se nismo skregali. Tako da, treba je z neko rezervo pravzaprav jemati to, kar poročajo in če želiš dobiti vsaj približno sliko, spremljati tudi drugo stran nišne medije. Ne? Včasih celo družbena omrežja niso dovolj, ker te hitro zavedejo v tvoj mahurček in misliš, da je vse, kar se dogaja, samo to, kar ti spremljaš, pa v resnici ni tako. Gospod Tomšič, pa vaš pogled na to, kaj lahko kot državljani naredimo za večjo pluralnost medijev? No, predvsem lahko naredimo to, da v bistvu vse informacije, ki jih dobimo s strani medijev, da jih nekako temeljito pretehtamo, temeljito preverimo, ne, da ne nasedamo ne, takšnim ali drugačnim enostranskim informacijam, manipulacijam in, in podobnem. Ne, in skratka, da pač vse, kar konzumiramo recimo temu, ne, kot uporabniki medijev, ne, da te pač temeljito da temeljito pretehtamo, ne, da pač ja, kot rečeno, da se ne zadovoljimo s tem, da recimo spremljamo zgolj en medij, da recimo zgolj ne gledamo ali nacionalno televizijo ali pa konc koncev Novo 24, ne, ampak ja, da pač nekako poskušamo nekako najti neke kako bi rekel, razlagi z različnih zornih kotov. Ne, in zato je tukaj v bistvu pluralnost zelo, zelo pomembna. Lahko seveda tukaj rečemo, da pridemo pol do nekega začaranega kroga. Ne, kaj, če medijski prostor ni pluralen, ne, če tega ni mogoče dobiti, vendar pa vendar le, če se vsak bralec, gledalec, poslušalec, ne, če se potrudi, vendar le lahko najde, ne, tudi recimo konc koncev, če tudi v konc koncev komunističnih režimih, ne, so se ljudje, sploh tisti razmišljajoči, so se naučili nekako spremljati medije na ustrezen način, ali pa to, kar je režimska propaganda govorila, ne, tako da so brali med vrsticami, ne, da so nekako bili, se izverzirali za to, da so neke otenke lahko iz nekih namigov nekako zaznali, kaj dejansko je za tem. Ne. Ampak kaj problem je, ker večina teh, recimo, konzumentov medijev ni ne deluje na takšen način, ne, da pogosto spremljajo stvari zelo površno, ne, da se zadovolijo ne, s prvo informacijo. Ne, in ja, ne, bolj kot so državljani glede tega usrečeni, bolj kot so medijsko pismeni, kot se temu reče, ne, težje delo imajo tisti, ne, ki skušajo manipulirati z njimi. No, za konec oddaje bi vas prosila, da še vsak pove svoj zadnji komentar, zadnjo misel glede stanja pluralnosti medijev v Sloveniji. Začnemo z vami, gospod Jančič. Jaz bi na koncu rekel, da mogoče smo malo podcenjujoči do ljudi. Moje mnenje je, da so ljudje pametni in medije dosti boljše preberejo, kot mi mislimo in jih manj verjamejo, kot mi si mi mislimo. Zato se tudi to javno mnenje pogosto tako hitro nenadoma spremeni, ne? Ker pač se nek mehurče kar zblini. No, jaz, kakor poznam ljudi, so zelo različno misleči in medije jemljajo tudi mene in druge z neko zdravo pametjo, soljo in tudi rezervo. In tudi prav je tako. In me veseli, da so ljudje takšni, no, in jaz v tem vidim upanje. Vse zato konc konca tudi kot novinarje, pa kot jaz sam kot podjetnik preživim zaradi podpore teh čisto navadnih ljudi in ne oblasti, od katere ni neke velike koristi. No. Razen pre tiste, ki delajo v zares državnih medijih. Gospod Urbanija. Mogoče ena stvar, že ko sem prihajal na televizijo Slovenija, sem videl v bistvu te izjemne pritiske na posamezne novinarje, ki so želeli delati profesionalno. Ne? In moje sporočilo takrat je bilo eno prvih pisem, tudi vsem zaposlenim na televiziji, ne se bat. Delite profesionalno in to je to. Tako da moja želja je, da bi bilo med novinarji čim več teh pogumnih in čim manj strahu pred pritiski ali politike, ali gospodarstva, a še najbolj pa kolegov aktivistov. Za konec je gospod Tomšič. No, jaz na žalost ne delim Petrovega optimizma glede nekako sposobnosti ljudi in njihove nekako razsodnosti.
Upam pa, da bo takšnih vedno več, ne, konc koncev tudi vsi mi si vendarle za to prizadevamo, ne, da se vendarle ta neka recimo sposobnost ljudi, ne, neka, ne bi rekel samo medijska pismenost, ampak konc koncev tudi politična pismenost, ne, da se spravi na nek višji nivo. Spoštovani gostje, najlepša hvala za nocojšnjo zelo zanimivo razpravo. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Spremljajte nas tudi naslednji teden ob 20. Najlepša hvala in lahko noč.